Dober večer v oddaji Objektiv. Za vlado Marjana Šarca je nekaj več kot 100 dni, ki pa niso minili v miru. Kljub temu, da je ta koalicija izpostavljala, da je njena prioriteta zdravstvo, je bilo o urejanju razmer v zdravstvu malo govora. Več pozornosti pa je bilo namenjene proračunskim dokumentom in pogajanjem sindikati javnega sektorja. Marjan Šarec je nekatere presenetil, spet druge razočaral. Kako njegovo delo ocenjujeta, pa bom vprašal današnja komentatorja, doktorja Vinka Gorenaka in Matevža Tomšiča, še prej pa prispevek. Vlada Marjana Šarca si je že v prvih 100 dneh vladanja prislužila kar 6 popravcev. Zaradi vodenja zunanje politike, nespoštovanja odločb ustavnega sodišča, nespoštovanja svobode govora, izvajanja socialne politike ter zaradi dejavnosti na področju proračuna in gospodarstva. Prvič, nespoštovanje odločb ustavnega sodišča. V največji opozicijski stranki SDS so zaradi nepripravljenosti vlade za uresničitev ustavne odločbe glede financiranja zasebnega šolstva vložili ustavno obtožbo zoper predsednika vlade Marjana Šarca. V četrtek 20. decembra je namreč zakonodajno pot končal predlog novele, s katero je SDS večkrat želela doseči uresničitev odločbe ustavnega sodišča. Drugič, vodenje zunanje politike. Šarčeva vlada ne zna prisluhniti ljudem. To je še posebej dokazalo v primeru kontroverznega dogovora Združenih narodov o varnih, urejenih in zakonitih migracijah. In kaj o prvih 100 vladanja Marjana Šarca menite vi? Ni pošteno, vladajo tisti, ki niso izvoljeni od ozad, Kučanovci. Meni se zdi kar v redu, no. Mislim, da je mogoče za mehen boljš, kot kar prej pri Cerarju. No. Naprimer, zdaj, ko so imeli policaji sindikat, ki je zahteval večje plače. Ne. Ja. Ker on lahko naredi na redu, ne. Drugo pa tako vemo, da je bolj marioneta, da se odzadi. Ker če grejo, vsi unik so bili prvi za ministre, pa za ne vem, koga ni najbolj. Ni najbolj apetitlih, no, imaš pol slab občutek, da vse vodi še tako. In čigava marioneta menite, da je? Ne bi rekla ravno, da je od Kučana, njega so itak dolgo časa pripravljali, ne, ampak je bolj od te prejšnje vlade. Ne preveč. Zakaj ne? Ne vem, ni tip za mene. Se skupaj bolj šlo. Razočarani nad vsem tem, ko so tako napadli Janšo, da ni imel možnosti, da, ker je ljudstvo je zbralo njega. Na zadnje pa vladijo taki, ki so že vse zavozili. Gorje Slovenije, ljuba Slovenija, uberi se. Tretjič, predsednik vlade je že pred tedni javno pozval podjetja v delni ali večinski državni lasti, da prenehajo oglaševati v medijih, ki spodbujajo in širijo tako imenovani sovražni govor. Združenje novinarjev in publicistov je zato ob tem poudarilo, da je to nevaren spomin na cenzuro medijev v netako oddaljeni preteklosti. Četrtič, konkretni stiski so se v aktualni vladi znašli dijaki in študenti. Zaradi nesposobnosti vlade namreč še niso prejeli štipendij, kar pa za marsikoga predstavlja konkretno težavo. Petič, Šarec je po 100 dneh vladanja poskrbel za to, da bodo javni uslužbenci ob vstopu v leto 2019 prejeli za 4% višjo plačo, pri čemer so izjema zdravniki in direktori, ki so si povišice izborili že v lanskem letu. Šestič, ne smemo pa pozabiti niti na napad Šarčeve vlade, ki ga je ob samem pričetku izvedla nad najbolj uspešnimi podjetniki. Napovedane brutalne obdavčitve niso razjezile le Igorja Akrapoviča in Iva Boskarola, ki sta nemudoma napovedala, da bosta posel umaknila iz Slovenije, ampak tudi večjo skupino podjetnikov, ki so napovedovali, da bodo svoje podjetja in osnovna sredstva preselili v sosednjo Hrvaško. Dobar večer, gospod Gorenak. Dobar večer, gospod večer. Tomšič. Dobar večer. Zdaj videli smo prispevek. Vlada Marjana Šarca je na oblasti 100 in nekaj dni. Nekatere je Marjan Šarec presenetil, spet druge, kot smo videli v prispevku, razočaral. K
Kaj vidva kot komentatorja? Kako vidita delo vlade Marjana Šarca? Mogoče vi začnete, gospod Tomšič. No, tukaj v teh stotih dneh vlada, razen tega, da je delila določene, recimo temu, bombončke svoji, lahko bi rekel, kar klienteli, ne, predvsem javnim uslužbencem, ne, ta njihova ta povišica, ne, in tukaj seveda jasno, s tem si je nekako pridobila njihovo naklonjenost, ne, konec koncev tudi ta podpora, ki jo vlada uživa, ne, ki nekako naj bi po nekaterih anketah rasla, je v veliki meri povezana tudi s tem, ne, da pač vemo, da tudi javni uslužbenci so v veliki meri volilna baza tranzicijske levice, ne, sploh nekateri sindikati, recimo šolski sindikat, ne, je nekako zelo nekako profiliran, kar se tega tiče, ne, njegov vodja Branimir Štrukal je dejansko, v bistvu, nedvomno sodi v to trdo jedro te levice, tega njenega celo bolj radikalnega dela. Kar se tiče pa ostalega, ne, recimo nekih bolj konkretnih ukrepov, ne, sploh taki, ki bi bili bolj, recimo temu, reformno naravnani, ne, od tega nismo pa videli nič, ne, in tudi bojim se, da v tem mandatu ne bomo videli. Da ne bomo videli kaj dosti, gospod Gorenak, je vas Marjan Šarec presenetil pozitivno? Ne, tiste, ampak pogledajte, jaz bi vendarle to javno podporo, ne, to zadovoljstvo ljudstva, ali kakorkoli se to zdaj imenuje, izraženo skozi ankete, ne, to kažejo ankete, pokomentiral z neke druge strani. Poglejte, jaz to vidim predvsem skozi prizmo nezrelosti, nekritičnosti in neobjektivnosti naših ljudi. Meni je prav žal, da tako rečem, kot bivši politik, mogoče si lahko to tudi privoščim. Ampak poglejte, ko so pred mnogimi leti, mislim, da je gre za 7-8 let, v Švici naredili referendum, ne, pa so rekli, ali gremo na minimalno plačo, ne vem več zneska, ne, ampak približeval se je tam 3000 švicarskih frankov, nekaj takega, ne, so Švicari na referendumu rekli, ne, ustavite konje, nočemo imeti tako visoke minimalne plače, ker bomo sicer našo gospodarstvo spravili na nulo in še tega ne bomo imeli, kar imamo. Ne. Pre nas je pa situacija zdaj taka, gledajte, malo je rastalo teh bombončkov, ne, malo je dal učitlov, manj javnim uslužbencem in zdaj mu vsi ploskamo, ne, in ankete mu grejo v nebo. Ne. To je, žal bom rekel, ne vem, a smo nezrela demokracija, ali ne znamo volivci realno presoditi situacije, in da smo zadovoljni s temi parimi fičinki, ki so jih dobili. Ne? Ampak očitno je to pri nas. Ne? Mi ne žal. Ne? Zdaj, če gremo na osebnost Marjana Šarca. Gospod Tomšič, vi ste izkušeni politični komentator. Spremljali ste marsikaterega predsednika vlade. Kako bi ocenili karakter Marjana Šarca? Nekateri ga primerjajo z Drnovškom. Je tudi vam podoben Drnovšku? No, tukaj, da bi to lahko naredil neko usporednico, bi oziroma bo moral Marjan Šarec še kar nekaj časa prebiti na premierskem mestu. Vemo, da koliko časa je bil na tem mestu dr. Janez Drnovšek. Ne, tukaj za to vrstne primerjave je absolutno tak prezgodaj, če se blago izrazom. Ne. Je pa tukaj, kar se pri Marjanu Šarcu vidi, da je relativno spreten imitator. Ne. Zelo dobro nekako se prilagaja okoliščinam, ne, zelo, kako bi rekel, dobro nagovarja tistega, ki je v danem trenutku njegova publika, kar pomeni, da se pač prilagaja nekim konkretnim okoliščinam, ne, včasih nastopi z neko bolj levičarsko retoriko, včasih pa tudi recimo z neko bolj desničarsko, kakor mu v nekem trenutku pač ustreza, vendar pa neke vsebine pa pri njemu ne vidimo. Ne. Še danes, konc koncev, ne, čeprav on je nastopa na političnem prizorišču, vendar je zdaj že en čas, težko rečemo, kakšen je njegov politični profil. Ne. Jaz bi ga dejansko težko, še vedno bi ga težko nekako pozicioniral. Ne. Jaz mislim, da je on nek tak tipičen primer novodobnega brezvsebinskega politika,
ne, ki potem nekako nastopa na nek dosti populističen način, glede na to, kakšne so okoliščine, na način, za katerega ocenjuje, da mu bo prinesel koristi. Ne. Ko pa govorimo seveda zdaj o tem fenomenu naraščajoče podpore Šarcu, pa seveda ne moremo mimo dominantnih medijev. A ne. Tukaj, takšnega medijskega pumpanja, ne, pa mislim, da celo Janez Drnovšek ni bil deležen. Tako da takšno to dobesedno, včasih celo prilizovanje s strani dominantnih medijev je bi rekel, že kar včasih neokusno. Gospod Gorenak, kakšen je politični profil Marjana Šarca po vašem mnenju? Dober igralec. To je dober igralec. Ne? To mu je treba priznati. Ne? Glede, on gre v Tacen, nagovori policiste, ne? In mu obljubi više plače, pove, kako podporo ima direktorica policije. Ne? Potem gre na isto temo k vojakom, zdaj vemo, da je šel tudi na Sovo, ne? In tem različnim družbenim skupinam. Povsod pa, imam jaz občutek, ne? Kot da bi... Meni je žal, ampak kot da bi ustavil neko kaseto mu nekdo tu, ne, in potem pač pove tisto, kar je tisti publiki všeč in ta publika mu zaploska in skratka svet je rešen. Ne. Potem pa seveda z mediji, absolutno se strinjam, ne, in potem imamo to, kar imamo. Ne. V javnosti je zdaj neka lepa podoba, ne, ampak vsebine ni, se nič ni zgodilo. Kaj se je zgodilo razen teh 300 milijonov, ki jih je razstalo? Ne. Kaj je vsebinsko novega? Nič, ne. Tako dobre podobe v medijih ni imel, po mojem mnenju, še noben predsednik vlade. Kaj je razlog temu? Smo mediji razlog, premalo kritični? Jaz bi rekel, da je razlog v potrebi, ki jo mediji oziroma tisti, ki z njimi upravljajo, čutijo. Ne vemo, na kakšen način je Marjan Šarec prišel sploh do pozicije, ki jo sedaj zaseda. Ne. On ni bil... relativni zmagovalec politev. Ne. Vemo, kolikšne težave so bile na poti pri sestavljanju te koalicije. Ne. In tukaj si te zakulisni centri moči iz kroga tranzicijske levice preprosto niso mogli privoščati, da bi ta vlada razpadla že recimo nekje na začetku. Zato je tudi to intenzivno medijsko pumpanje, ker recimo, če pogledamo recimo prejšnjo vlado, vsaj na začetku, ne, tam je Miro Cerar zmagal za veliko večino. In je imel nek začetni, nedvomno velik politični kapital. Ne. Zato, ker tudi konc koncev mediji, čeprav so mu bili naklonjeni, ne, ga vendarle niso rabili tok promovirati. Ne. Medtem, ko Marjan Šarec je pa njegovo, kako bi rekel, vlada ne imela pa že na začetku lahko bi rekel, oslabljeno legitimnost. Tudi podpora vlade, če se spomnimo, ne, na začetku, ko je nastala, je bila daleč najnižja od vseh vlad do zdaj. Ne. In zato potem to intenzivno pumpanje, kot temu pravimo. Ne. Ker če pa tega ne bi bilo, ne, potem se lahko vprašamo, kakšni bi rejtingi te vlade. Ne. Jaz bi celo rekel, ne, da ni to nek tak strašen fenomen, ta relativno visoka podpora, ki je zdaj, ne, ampak glede na vso to medijsko propagando, ne, bi morala ta podpora biti še višja. Gospod Gorenak. Ja, gledajte, sej, mogoče še en drug aspekt te zgodbe. Ne. Dajmo se vprašati, pravzaprav, koliko bomo mi v slovenskem prostoru nekih objektivnih novinarjev, ki znajo klofniti desno in ki znajo klofniti levo. A ne. Praviloma jih boste težko našli, bom rekel, zelo težko jih boste našli, ampak to je deformacija sistema iz preteklosti, sistema, ki je na FDV-ju to vzgajal, ne, bom rekel. Mi smo, recimo leta 12, če se boste spomnili, ustanovili še eno fakulteto za novinarstvo, a ne, kaj se je zgodilo, ne? Žiga Turk kot predavatelj je šel kazenski postopek, fakulteto so pa ukinjali. Ne? Čeprav vsi vemo, da je uravnoteženost slovenskega medijskega prostora nujna skozi delo novinarjev. Ne? Potem pa še lastnike zraven dodajte, ne? Ki so z leve opcije in imaš rezultat, kakršen je. Ne? No, tukaj bi vas malo pravo. Ne? Tukaj, verjetno ste govorili o fakulteti za medije. Ta fakulteta še vedno obstaja, ne. Ampak nima koncesij. Aha, ne? ok. Tako da, je izgubila koncesije. Ne? Zdaj, tako kot smo dejali, podpora Marjanu Šarcu raste, medtem ko drugim njegovim koalicijskim partnericam pa pada. Je to za Marjana Šarca dobro? Verjetno da, glede na to, da včasih je gospod Karel Erjavec vsako vlado izsiljeval, če nekaj ni dobil, bom pa šel ven in bojo nove volitve. Verjetno si Karel Erjavec v tem trenutku novih volitev ne želi, ker
po javnomnenjskih anketah, ga potem ni v državnem zboru. Isto velja tudi za ostale koalicijske partnerje. Ko ja, z vidika premijera je to, to seveda dobra novica, ne? Ker pač ja, ne, nižji kot so rejtingi partneric, manjši je njihov recimo temu izsiljevalski potencial. Ne? Vendar pa ja, je pa lahko nastopi do problema, če nekatere od teh strank, ne, ki so zdaj v koaliciji, ne, padejo tako nizko, ne, da v bistvu potem ni več možnosti konc koncev, da na naslednjih volitvah pride v parlament. Ne. In tukaj bi se pa lahko potem tudi levici zgodilo nekaj podobnega, kot se je desnici tokrat, ne, ko je pač največja stranka desnice bila relativna zmagovalka, ampak kaj, ko je zmanjkalo koalicijskih partneric. Ne. Tudi to je nek možen scenarij. Ne. V luči tega tudi ta, kako bi rekel, ta zdajšnji trend ni, tudi z vidika tranzicijske levice, ni tako zelo, nujno tako zelo razveseljujoč. Je pa tudi neka možnost, ne, da bo zdaj tukaj Marjan Šarec začel čutiti, kot da je on svoj na svoje. Ne. Da bo on nekako si začel v bistvu domišljati, ne, da on dejansko drži vajete v svojih rokah. Ne. In vendar pa, če bo začel dejansko delovati po svoje, ne, bo pa kar hitro začel dobivati porcije so strani tega nekaj političnega zakulisja. Gospod Gorenak, je možno, da Marjan Šarec v narekovajih poje stranko modernega centra Alenko Bratušek? No, volivci na levi strani se dajo hitro pojest. Ne. To je zelo vidno, ne, od Jankoviča, od Golubiča, Jankoviča in tako dalje. Ne. Medak, vsak predsednik stranke, ne, mu zagotovo godi, a veste, kaj pogleda tisto bom rekel, razpredelnico, ki jo mediji ponudite in rečete tak in tak, tak in take so preference volivcev, odnosno tak in tak volilne rezultate kaže, če bi bile volitve, ne vem, v naslednjo nedeljo. Ne. To je všeč vsakomor. Ne. Hkrati pa treba vedeti nekaj, ne, da ta razmerja sil iznotraj te koalicije, ki je pravzaprav največja do zdaj po številu strank, ne, so vedno predstavljajo neko nevarnost. Ko bo nekdo od teh ljudi izskočil, ne, pa ko mu bo izjemno dobro kazalo, bo sigurno začel streljati po Marjanu Šarcu, da bi dobil on na volitvah. Zdaj pa, v tem trenutku je situacija taka, da njemu kaže najboljš, ne, in da vsi ostali seveda odmirajo, če bi tako rekel, njemu on pa raste. Ne. Se zgodi celo, da bi on sam bil tisti, ne, ki bi nekega dne na neki točki sprožil procese in da bi prišlo do volitev. Ne. Je pa stvar nepredvidljiva, da bi rekel, to bo zdaj tako ali pa bo tako. Ne. To je možnih scenarijev še zelo veliko. Ne. Zdaj nekaj sporov znotraj te koalicije je že bilo. Po aferi Bandeli, pa ko stranka Alenke Bratušek ni hotela sprejeti ZIPRS-a in so se v narekovajih borili za upokojence. Kje bo pokalo? Morda že pri sestavi liste za evropske volitve, ko naj bi šle te stranke, namreč Alenka Bratušek, Miro Cerar in Marjan Šarec skupaj na evropske volitve? No, ta zdajšnja koalicija seveda ni nikakršna koalicija iz ljubezni. Ne? V bistvu gre za neko tipično antikoalicijo. Pač to je anti-Janša koalicija. Ne. Tukaj je glavna preokupacija vseh teh, pa tudi tistih, ki jih usmerjajo, je bila samo, da ne sestavi vlade Janez Janša. Ne. To je bil tisti cilj. Vse ostalo je bilo precej nepomembno. Ne. Kdo bo minister, kdo bo ono, ne, kaj. Konc tudi, če pogledamo, a ima ta vlada sploh kakšen resen program, ne, a ima neko jasno platformo? Nima, vsaj jaz tega ne vidim. Ne. In tudi konc jasno, v takšni koaliciji hočeš, nočeš, prej ali slej pride do sporov. Ne, če se spomnimo recimo že prejšnjih levih koalicij, recimo Pahorjeve koalicije, ne, tega takovanega levega trojčka, ne, ki je bil ideološko, bi rekel, bolj homogen, kot je zdajšnja koalicija, pa je kljub samo prihajalo do konfliktov. Ne. Tukaj, ja, če se nekdo poveže samo zoper nekoga, ne pa za nekim pozitivnim ciljem, ne, ja, potem težko takrat koalicija deluje na nek harmoničen način. Ne. In tudi te, lahko da pride že v kratkem do konfliktov. Ne. In tudi ta, ko bi rekel,
sprožilec, ki ste ga vi omenili, ne, recimo sestavljanje raznih list za evropske volitve, ne, je čisto možen. Gospod Gorenak, se bodo tukaj skregali, kdo bo nosilec te liste ALDE? Zdaj zgodovina nam kaže pravzaprav eno stvar, ne, da obstaja nekaj točk, na katerih se koalicije vedno skregajo ali pa so na poti nekih prepirov. Tudi tista naša 4-8, če želite. A ne? Ampak na ideoloških temah se ta koalicija, po mojem mnenju, ne bo kaj dosti prepirala. Ker se kar hitro poenotijo, tudi če bi kdo rad imel, bom rekel, 100% financiranje osnovnega šolstva, kar zahteva ustavna odločba, bojo to pač prezerli, pa bojo rekli, se konc konca vse je eno važno, da smo mi skup. Bojo se pa skregali na denarju, če mene prašaš. Prej se bodo skregali na kakšni drugi temi. Res je, da je pomembno tisto prerivanje, kdo bo šel v Bruselj, ne? Ampak vete, tam je eno mesto. Ne? Tam bojo mnogi spoznali, ne, da se nima smisla kregati za tisto eno mesto. Gre pa tudi za denar, konec koncev. Ja, še vedno gre za denar, ja pa še za kak denar, seveda. Ne? Hudo pa bo, če bi prišlo do resne recesije, ne? In takrat, ko bo pa treba reči, ne, tule imate 300 milijonov, ampak 300 milijonov bomo vzeli. Takrat bo pa krek neverjetno. Ne. Torej, pri rebalansu proračuna in potem pripravi novega proračuna, to bo največji izziv te vlade Marjana Šarca. Še eno zadevo, predno gremo na oglase, in to je odnos Marjana Šarca in predsednika države Boruta Pahorja. Jaz imam tak občutek, da je neka napetost čutiti, mogoče še iz časov, ko sta oba kandidirala za predsednika države. Kaj vidva pravita? Kakšen je ta odnos? Ja, ona sta bila ne toliko, ne tako dolgo nazaj tekmeca, glavna tekmeca na predsedniških volitvah. Ne? In tukaj bi rekel, da pač neka napetost, ja, ni, kako bi rekel, pri zboru zagovornerja Banke Slovenije se je to videlo. Tako da je, glede določenih zadev, ima dejansko predsednik države drugačen pogled kot Marjan Šarec, ne, recimo, če samo izpostavljeno recimo vprašanje svobode izražanja oziroma tega domnevnega sovražnega govora, ne vemo, poznamo te Šarčeve eskapade o tem, kako naj državna podjetja ne bi smela financirati tako enih malopridnih medijev. Medtem, ko tukaj je predsednik republike zauzel bistveno bolj neko strpno in umirjeno stališče. Ne, tudi po moje gre vendarle tudi za neke čisto vendarle konceptualne razlike med njima. Gospod Gorenak, ja, kako vidite? Glede, Borut Pahor je v tej državi tako in tako dosegel vse najvišje položaje. Ne? Ima tudi zadnji predsedniški mandat in se mi zdi, da kljub tem bo kdo rekel, da nimam prav, ampak se mi zdi, da vendarle skuša igrati neko uravnoteženejšo vlogo in kar se tiče mene, ne, je to zdaj prvi predsednik, ki je približno tak, kar bi si ga je želel. Ne? Nobeden prejšnji ni bilo tak, vsi so šli, bom rekel, v levi ekstremizem, če želite. Ne? Zdaj, Šarc pa tukaj, tako da on je dosti svoboden, on zdaj lahko, bom rekel, precej svobodno vozi ta svoj mandat do konca. Medtem ko Šarc pa pravzaprav se dokazuje, ne? On ima potrebo po tem, da se dokazuje tudi v tekmi s predsednikom države. Ne? In se to kar hitro izkoristil, ne? Tist neformalni sprejem katalonskega predsednika, ali kaj je že bilo pri predsedniku republike, in je kar hitro po šimfu, ne? S čimer je hotel seveda v javnosti narediti nek vtis, aha, jaz sem pa enako prav, ne? Njemu, ne? Tak vtis je hotel delati. Ne? Čeprav Pahor politično kariero na nek način v Sloveniji zaključuje, Šarci pa prizadeva, da bi bil čim pomembnejši. A ne? Z tega vidika je treba gledati stvari po mojem. Spoštovana gospoda, na tej točki naredimo en kratek predah, takoj po glasih, pa bomo pogledali, kdo vse ni zadovoljen z vlado Marjana Šarca. Ja, lepo zdrav še enkrat v oddaji Objektiv. Sindikati, ki zastopajo vojake, so se včeraj sestali s predstavniki obrambnega ministrstva. Govorili so tako o spremembah uredbe, s katerimi se plače vojakov vrščajo v plačne razrede, kot o 19-odstotnem dodatku, do katerega bo po novem upravičeno bistveno manj pripadnikov Slovenske vojske. In tako sindikati ostajajo nezadovoljni. Poglejmo si prispevek.
Vlada je sprejela spremembo uredbe o vrstitvi formacijskih dolžnosti in naziva v slovenski vojski v plačne razrede, s katero vsi vojaki pridobivajo najmanj en plačni razred, nekateri pa dva. V sindikatu Ministrstva za obrambo in sindikatu vojakov Slovenije ob tem opozarjajo, da uredba z njima ni bila usklajena. V sindikatu vojakov so zato napovedali protest, ki bo predvidoma v sredini januarja. V sindikatu Ministrstva za obrambo pa bodo po besedah sekretarja Marjana Lah ubrali pravna sredstva, da dosežejo dogovore iz stavkovnega sporazuma. Da slovenska vojska potrebuje dodatna sredstva, je že pred mesecem dni izpostavil tudi tiskovni predstavnik slovenske vojske Simon Kores. Načelnik generalštaba je ocenil, da v prihodnje s takšnimi nalogami, ki so zakonsko določene in z ambicijami, ki so pred nas postavljene, bo težko zagotavljati s temi finančnimi sredstvi, kot so trenutno na voljo. Spremembe uredbe sledijo splošnemu povišanju plačnih razredov formacijskih dolžnosti in nazivov za en plačni razred. Zvišanje za dva plačna razreda pa je predvideno za podčasnike v nazivih vodnik, višji vodnik, štabni vodnik ter za podčasnike v nazivih praporščak in višji praporščak. Res je, da so se v zadnjih letih finančna sredstva rahlo popravila za slovensko vojsko, vendar za neko resni pristop k temu, kar nam je dodeljeno in kar se od nas pričakuje, je general ocenil, da bo potrebno zagotavljati še zdatna finančna sredstva, kar pa ni odvisno od generala, od načelnika generalštaba, kar je odvisno od širšega okolja, kar je odvisno dejansko od zagotavljanja proračuna, kar pa ni v pristojnosti slovenske vojske. Vlada je obenem Ministrstvo za obrambo naložila, da najkasneje do 1. junija 2019 v sodelovanju z Ministrstvom za javno upravo v okviru pregleda sistemov napredovanj in sistemov kariernega napredovanja javnih uslužbencev pripravi analizo ustreznosti vrednotenja formacijskih dolžnosti in nazivov slovenski vojski z vidika notranjih razmeri ter hierarhije vodenja ter poveljevanja. Ko smo pred časom vprašali Simona Koreza, kakšen je razvoj slovenske vojske v zadnjem času, nam je odgovoril. Slovenska vojska je veliko v zadnjih letih naredila na strokovnih podlagah za razvoj slovenske vojske, kar pa zagotovo ni dovolj. Strokovne podlage imamo, za celovitost razvoja je pa potrebno sodelovanje mnogih segmentov, predvsem pa je odvisno od zmogljivosti financ, ki jih zagotavlja država. Kot so dejali v sindikatu vojakov, odliv kadra iz slovenske vojske se bo ustavil, ko bodo odpravljene anomalije v slovenski vojski. Anomalije, ki se 10 let niso odpravljale, vključno z nesrečno uredbo vlade, ki je še dodatno porušila vojaško hierarhijo julija 2017. In to stanje nedavno sprejeta uredba ohranja. Stanje se ne bo popravilo s kozmetičnimi popravki, še dodajo v sindikatu vojakov. Tako, spoštovana gospoda, kot smo v prvem delu oddaje omenili, ta vlada je namenila kar nekaj bombončkov. Zaprla je fronto sindikati javnega sektorja, pa s policisti. Zdaj pa vidimo v prispevku, vojaki so še vedno nezadovoljni. Kako to komentirata? No, jaz bi rekel, da je tukaj prioriteta vlade bila najprej ustreči svoji volilni bazi. Ne, vemo, da je javnih uslužbencev, recimo učiteljev, je bistveno več kot vojakov. Ne. Poleg tega so vojaki glede določenih aktivnosti zelo omejeni. Mislim, da ne smejo biti člani političnih strank, potem mislim, da tudi ne smejo stavkati, ne, in podobno. Tako da, bom zdaj tako zelo poenostavljeno rekel, lahko naredijo manj cirkusa, kot ga kakšna druga skupina. Ne. Je pa ta, to zanemarjanje slovenske vojske v bistvu pač nek sistemski problem. Ne. Lahko bi celo rekel, da je to bila neka politika levih vlad, tudi prejšnjih, ne? Ker pač tukaj slovenska vojska je bila le ena redkih institucij, ki je otrok samostojne slovenske države. Ne? In mislim, da jo levica, vsaj del levice, nikoli ni vzel čisto za svojo. Ne? In tudi to zanemarjanje slovenske vojske, jaz bi rekel, da ni samo stvar neke nesposobnosti ali pa neke stihije, ne? Ampak je to vsaj določeni meri kar neka načrtna strategija. Gospod Gorenak, se slovenska politika preveč mačehovsko obnaša do slovenske vojske?
No, mislim, da je treba pogledati na cel obrambno-varnostni sistem, ne samo na vojsko, ne, ker je tu še cel kup drugih stvari, ki jih je treba urejati. Ne. Res je o nekaj drugega. Veste, mi smo leta 2012, ne, v zakon, do leta 2012 smo vedno v te uniformirane poklice gasilce, policiste, vojake dali na en kup. To je bil ta znameniti Virantov sistem, ne, ki je rekel, to so uniformirani poklici, so primerljivi in so imeli tudi vsi enak izhodiščni plačilni razred. Leta 13 smo spremenili zakonodajo in od policista dan zahtevamo višjo šolo. In ne več srednjo šolo kot od vojaka. Jaz mislim, ali pa gasilca, ali carinika, če želite. Jaz mislim, da je problem vojske še nekje drugje. Gledajte, poklicni vojak danes ne more dobiti kredita. Zakaj? Zaradi tega, ker pač nima redne službe. Ne? Ker pri 45 letih ga pa na cesto pošljajo. Tako da je tukaj, po mojem mnenju, poleg plač, okay, ta srž problema vojakov, pa še nekaj, ne? Medsebojna notranja razmerja. Mnoge raziskave vam bodo danes pokazale, da je plača niti slučajno ni prvi dejavnik, ampak je tam nekaj tretji, četrti dejavnik. In sam, ko sem bil še mentor tem magistrskim študentom druge stopnje, ne, iz vojske, ne, mnogi so poudarjali porušena medsebojna razmerja in odnose v vojski. Ne. Tu se mi pa zdi, da vse, če že gledate, primo predajo poslo, ne, kako si generala podata roke, grdo pogledata ministrico in odideta, a ne? Vidite, da je tukaj na celi liniji nekaj ni v redu. Ne. Ko se pogovarjamo o tem obrambno-varnostnem sistemu, Marjan Šarec in tudi Karel Erjavec ves čas izpostavljata, da je to pomemben segment, da je treba temu nameniti čim več denarja. Tudi NATO od nas tako zahteva in če uporabim besede Marjana Šarca, ko se usediš v avto, se ne privežeš zaradi tega, zaradi policista, ampak zaradi lastne varnosti. Ampak zdaj vidimo, da vseeno pri dejanjih pa tukaj ne naredimo tega koraka, da bi vojski namenili več denarja. Kakšno vlogo tukaj ima Damir Črnčec? Vprašanje tukaj zdaj je za koga drugega, ne, jaz dejansko, pač Damire seveda poznam, ne, ampak ja, kaj pa konkretno počne kot državni sekretar v kabinetu predsednika vlade, bi pa težko rekel, tudi bi težko rekel, ali kakšen je njegov vpliv, ne, ne, nekateri mediji so v zadnjem času pisali, da je ta vpliv dokaj velik, ampak ja, ne vem pa, kje se to vidi, ne, v bistvu, vsaj zaenkrat tega nisem opazil, ne, konc koncev vemo, kakšna so bila stališča Damirja Črnčeca, recimo, do migracij, ne, pa je slovenska vlada vseeno pristopila temu tej marakeškemu dogovoru, ne, ker če bi on res tak vpliv, se to verjetno ne bi zgodilo. Ne. Tako da zdaj težko rečem, zakaj, koliko je on dejansko tukaj za to, da nekaj naredi, koliko je pa tukaj ga Šarec vključil v svojo ekipo, predvsem zaradi nekih lastnih političnih razmislekov, predvsem, da je ustvaril nek imidž nekoga, ki je recimo se lahko tudi levici upre, ne, zbrav, da je poskušal sebi prikazati, da pač da je dost glede tega samostojen, ne, to bomo videli. Gospod Gorenak, je bila to jarovska poteza? Imenovanje Damirja Črnčeca. Zelo težko bi to ocenil, ampak očitno pa je nekaj, ne, da gredo vsa ta kadrovanja, kot je on, kot je notranji minister, ne, pa še do drugi gredo precej preko mentorstev gospoda Črnčeca. Ne. To je en vidik, drug vidik pa, jaz bom reči, da mi je pred časom tak zelo zanesljiv vir, ne, ki ga ne morem razkriti, ker sem ga vprašal, ja hudima, na kako ste pa prišli do šefa Sove, recimo, ne. Ker poznam vse te ljudi, ne, bom rekel, in se mi je zdel prav neverjeten ta odgovor tega mojega vira, ki je zelo kredibilen, ne, ki je rekel, se ne boš verjel, če ti povem po pravici, ne, sem, ki je pa dober, pa povej, ne. Pa pravi, a veš, videl ga je na televiziji, kako je lepo govoril in se je odločil, da ga bo da za šefa Sove. Ne. Zdaj, če ta vir je točno povedal potem, jaz ne vem, ne, Šarc po mojem kadru je tako kot Haklovski, streli enkrat ja, enkrat ja, ne. In pa tudi, tudi kaj zada, nekaj bo že bolj padlo, veste, mislim, ne vem, no. Zdaj, niso samo sindikati vojakov nezadovoljni s to vlado, poglejmo si, da so nezadovoljni tudi podjetniki in obrtniki.
Letošnje volitve in posledično prevzem oblasti strank, ki niso bile izvoljene, so nočna mora tudi za obrtnike in podjetnike. Saj se je koalicija že v koalicijski pogodbi zavezala, da bo zvišala davke in obdržala administrativne in birokratske ovire, ki otežujejo delo malih in srednjih podjetnikov. Temu smo se mi tudi ostro odzvali in seveda to tudi enostavno tega ne na obrtno-podjetniški zbornici nismo dovolili. Del volilnega telesa smo pač vsi, ne glede na barvo, stranke, kože in tako naprej, versko, veroizpoved in tako dalje. Zdi se mi pa, da je malo gospodarstvo, mikro malo in srednje, veliko gospodarstvo premalo razumljeno. Ne samo v tej vladi, ampak tudi v vladah, prejšnjih vladah. Osebno smatram, da se vlada, katerakoli že do zdaj je bila, ni dovolj dobro zavedala tega, da je gonilna sila kompletnega gospodarstva prav srednji razred, to pa so mikro, mala in srednja podjetja. Letno obrtno podjetniška zbornica pripravi okrog 150 predlogov, kako zakonsko izboljšati poslovanje obrtnikov. No, v resnici se jih zelo malo. Mi pripravimo eno celotno zbirko opisanih problemov in ponudb rešitev, s katerimi bi bili ti problemi vsaj zmanjšani, če že ne popolnoma odstranjeni. Jaz vam lahko povem, da statistika, ki jo vsakokratna vlada objavi, je tam nekje okrog 10%, večinoma gre pa za bolj kozmetične spremembe kot pa realne spremembe. Recimo ena izmed večjih zmag obrtno-podjetniške zbornice Slovenije je bila zmanjšanje obsega poročanja, ker smo uspeli vladi pred nekaj leti dokazati, da naših poročil fizično ne more absorbirati. Namesto izboljšav, vlada za najbolj produktiven segment družbe, ki ustvarja prihodek, vedno znova pripravlja neprijetna presenečenja. Primer evidentiranja embalaže. Mali obrtniki, mali podjetniki, ki imajo zgolj nekaj kilogramov embalaže in če vzamemo njihovo število, če je vseh članov obrtno-podjetniške zbornice 22 do 23 tisoč in če to pomnožimo z kilogrami, potem dobimo v bistvu nekaj, zgolj nekaj tovornjakov te embalaže in dobimo nekaj tisoč ur dela, ki jih je potrebno vložiti za evidenco te embalaže. Všečni administrativni ukrepi, ki povzročajo nepotrebne stroške in dodatno delo za obrtnike, so značilni za Slovenijo, ki vladajo nevešči demokrati z eno nogo v socializmu, kjer je le delavec kralj. Primere nepotrebnih administrativnih ukrepov bi lahko naštevali v nedogled. In če so šolniki, zdravniki, javna uprava svoje dosegli tudi s pomočjo ulice, zakaj tega ne storijo podjetniki in obrtniki? Zakaj obrtniki niso nikoli na cesti? Iz preprostega razloga, zaradi tega, ker vsaka odsotnost iz obratovalnice pomeni izgubo. Recimo obrtniki so tudi težko bolni, ker že vsak dan odsotnosti pomeni izgubo zaslužka, pomeni pa plačevanje vseh davkov in prispevkov, kot bi obrtnik delal. Kako to? Obrtnik ima zaposlene, plačuje do 30 dni bolniške iz svojega žepa, obrtnik, ki je samo zaposlen, pa tudi plačuje do 30 dni bolniške iz svojega žepa, čeprav plačuje zdravstveno zavarovanje. Mi si tega ne moremo privoščiti, ker mi smo soočeni tako s konkurenco doma, konkurenco na tujem trgu in seveda en dan, da zapremo svoje obratovalnice, pri nas pomeni takšno in takošno materialno škodo oziroma finančno škodo, dejansko si tega ne moremo privoščiti. Seveda pa, če se bo nadaljevalo obremenjevanje slovenskega gospodarstva, imamo mi tudi druge vzvode, ne takšne, kot da bomo protestirali na ulici in seveda vzvode takšne, katere bodo mnogo bolj boleče za državo. Sicer pa obrtno-podjetniška zbornica letos praznuje 50 let. V njej deluje več kot 30 sekcij. Letno odpravijo tudi 15 tisoč individualnih svetovanj, pripravijo več kot 150 izobraževalnih družabnih dogodkov, organizirajo poslovna srečanja in še bi lahko naštevali. Vodilo letošnjega leta pa bo med drugimi krepitev družinskega podjetništva in pridobivanje mladih podjetnikov. Ja, ta vlada že v štartu ni bila najbolj naklonjena podjetnikom. Poznamo izjave nekaterih vidnih članov stranke Levica, lahko bi rekli celo sovražne besede do podjetnikov. Zdaj, dvig minimalne plače, tudi s tem podjetniki niso bili najbolj zadovoljni. Kako vidva vidite ta ukrep?
No, tukaj pač jaz bi zdaj težko dal neko meritorno sodbo v smislu tega, ali je minimalna plača na ustreznem nivoju, ker tukaj pač obstajajo argumenti za in proti, ne? Tako da glede na to, da jaz nisem ravno strokovnjak z tega področja, ne bi tukaj se odredil. Vendar pa je Jano z tega vidika, ne, učinka na javnost, je pa to bila nedvomno dobra poteza, ne? In konc koncev, ne, tudi teh recimo, ki imajo minimalno plačo, ne, je kot volivcev več, kot je podjetnikov. Ne, konec koncev. Ne. In tukaj, ko ste omenili te sovražne izjave poslancev Levice, ne, o podjetnikih, ne, bolj kot te izjave zdi problematično to, da predsednik vlade takrat se ni postavil na stran podjetnikov. Ne, da ni nekako se zoprestavil Levici, ne? Ampak se je delal nekako tako pišme uhovsko, kot da se ga to ne tiče. Ne? Kar je pa dejansko bilo verjetno za podjetnike še slabše znamenje kot te nebuloze, ki jih predstavniki Levice konc koncev stalno producirajo. Gospod Gorenak. No, mogoče en stavek iz prejšnje teme. Ne? Rekel sem, da je gospoda Kozmelja predsednik vlade videl na televiziji in ga tam postavil. Jaz nisem, bom rekel, zdaj njega osebno kritiziral, ampak način, kako se ne bi smeli delati. Kar se tiče pa te zadeve, jaz mislim, da ste mi dal zelo eno idejo za dan zvečer. Ne? Zakaj? Namreč naredil bom eno analizo, a veste, koliko delovnega časa so člani vlade prebili v gospodarstvu in koliko v negospodarstvu. Ne? Jaz sem prepričan, da bo rezultat zelo jasen, da je malo kdo sploh kaj delal v gospodarstvu. In če je moja domneva točna, potem je jasno, da je ta odnos vlade do podjetnikov čisto naravn. Vse ne vedo, kaj so podjetniki. Zdaj tukaj se moramo dotakniti tudi statusa stranke Levica. Je ta stranka res nadvladna stranka, kot pravi opozicija? Tukaj jaz bi rekel, da je Levica našla z vlado ali pa vlada z Levico, kakorkoli, nek tak z vidika manipuliranja z javnostjo dost dober modus vivendi. Ne, zdaj pač, Levica se lahko po potrebi razglaša za opozicijsko stranko, po potrebi pa za stranko, ki sodeluje z vlado. Ne. Na drugi strani pa tudi predsednik vlade, ne, če mu ustreza, lahko se poveže z Levico, če ne, se pa lahko distancira. Ne. Se pravi, gre za neko tako v svojem bistvu precej bizarno situacijo, ki pa z vidika spet učinka na javno mnenje, ne, je lahko koristna za obe strani. Ja, zagotovo koristna za obe strani, sigurno se strinjam s tem. Ne. Res je pa nekaj, ne, da so oni formalno podprli samo imenovanje predsednika vlade. Ne. Oni pol niso sklenali nekega končnega sporazuma, ne, kaj je obojem to ustreza, tako Šarcu seveda kot, bom rekel, kot Levici. Je pa v bistvu vse povedal tudi Luka Mesec, ko je rekel, mi smo to naredili zato, da tej državi ne bo vlado Janša. Ne? Tako da tu so najdli neko skupno točko, ki bo trajala verjetno toliko časa, dokler bo ta koalicija trajala. Ne? Zdaj prišli smo skoraj da do konca oddaje. Moj predhodnik je ponavadi zaključil z neko zaključno mislijo to oddajo. Jaz vama ne bom sedaj rekel, dajte nekaj povedati kot zaključno misel, ampak vaju bom izval z enim vprašanjem, glede na to, da smo v prvi vdaji v koledarskem letu. Kdo je za vaju osebnost leta 2018? Gospod Tomšič, potem gospod Gorenak. Uf. Imena ja. Moram reči, da se nerad opredeljujem na ta način. Verjetno ste mislili v Sloveniji. Ne? Tako. Tako da, lejte, bi se vzdržal odgovora. Zdaj, jim tako rekel, ne, če bi jaz bil tisti, ki bi odločil, bom rekel, pa usmeril medije, ki izberejo po te osebnosti leta, to načeloma ne bi bili politiki. A ne. To po mojem bi bilo veliko bolj, da vam bom dal takle odgovor. Ne. Mislim, da bi mogli zbirati med, ne vem, humanitarci, znanstveniki in še kom, ki s svojimi, recimo, znanstvenimi odkriti pomembno plivajo na življenje, ne le nas, ampak tudi ljudi v svetu, da bi bila to veliko boljša izbira kot pa politiki. Šarce pa med politiki še to skakšna izbira, žal, no. Spoštovana gospoda, najlepša hvala za vajne komentarje. Hvala vam. Hvala. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, da ste spremljali tokratno oddajo Objektiv. Ostanite v naši družbi še naprej in lahko noč.